Ja, nov vlog in šola se je spet začela, je, kako sem vesel. V bistvu se mi danes začne tako 15:07, ampak moram biti že ob 7 vrt prijatelju, ker mora pač, da je Nava zamudila v šolo, kam malih je ne 15 minut v šole s kolesem in ja, kar sem še hotel reči, danes popolne ima tekmo v Kranju na 100-metrski skakalanci, da se je posamična tekma, pa že tam verjetem pač posnel, kaj je. Jaz sem zdaj štartil doma, tako malo pozen. Danes nisem še pojedel kao na urniku. V bistvu imam še sam ne vem točen. Vem, da imam 6 ur prakse. Pa što, imam še šol. Zdaj sem pa že startil prijatelj. A ja šolo imam do enih, da vem, da sem to rekel, a ne? Upam, da sem počas lahko nehali vloga tkole. Gde fok zraven, pa to, kaj tko. Smo tam. Počeš, kaj tko fono rake, da ti pa se snimaš, pa to pa. Fok na pot, tako, pa tko na pot. Bog nas kroz hod, pa ti čuda mene. A bo. Oglavnom to sta Matic pa Žan, moja dva najboljša prijatelja že iz osnovne šole. Včas ugasne kamero, ko se v šol pa je, ne smije snimati, ko so taka pravila. In po 6 urah smo končen konc pouka. Danes v bistvu niti ni bilo tako dolgočasen, kot je ponavad, ker smo v bistvu bili več ali manj na kompih in smo več ali manj programirali na Pythonu. Tudi meni je bilo to kar fajn, zdaj grem čez prehod za pesce. To je pa trgovina, ko gremo za Levano, ko ponavad. Ne, na YouTube. Evo, zdaj smo kupa plače, sem kupil sem že nekaj, pa... Kako je kolo? Da nam lačem. Šel sem do tima, vse ga poznate z prejšnjega vloga, po posnetke od drona. V bistvu je zdaj edina stvar, ki mi ostane, da je začnem končen prvi vlog editati, pa da grem dan s to, ker imam ob 4 že tekmo, ura je pa pol 3, tako da se mi kar fajn mudi. Vem, da zdaj en cek nisem snemil tako, koliko, eno uro, pol ure, ja pol ure, tako da ne vem, koliko ste kaj videli, po moje nič. Glavno mora je to, da se moram jaz zrihtati za tekmo, pa sem košil, ne? V glavnem, malo se mi že mudi, tako da moram na hitro tole povedati. Danes smo po moje samo dve seriji, prvo pa drugo. Tako, ko so rekli, da poskusne nao, ne vem za kaj, predvidevam za to, kaj je preveč folka, ko nas bo po moje 100 v eni seriji, temu kola pa malo več stvo. Drugač bilo pa res fajn, če bi skakal tako boljška na treningu. Sicer bo nizka rampa, ker imajo, te solisti imajo do 18, se pravi moja kategorija, pa do 20 imajo kvalifikacije za alpski pokal, kaj je ta teden, se mi zdi. In ja, bo rampa nizka, tako da bilo fajn, če bi ga zdaj tudi z nizke rampe pognal nekam. Zaželite mi srečo.
v glavnem prišel sem v Balkan. Vzdušje je tak zelo dober. Vse bo začel zele. O moj bog, kar viš! Ja vem, ja! Oj, a bo? Raki vloga. Raki vloga. A res? Res. Pozdrav. When you feel it's hopeless, when you think that you've lost all, I will take your hand in. Številke so podeljene, jaz sem dobil številko 37, tako da zdaj sem se šel ugrejat, pa pač težko, ne? Da bom kogar to vsaj malo ugret za naskakalanco, pa mi tako hvala, da še gimnasti še vaje naredil, pa ti običajne vaje teh ponadila. V glavnem imam eno dobro novico, ker poskusna serija je, tako da ta tijem brez treningov, ti tako je šele torka, pa ko se še nisem skakal ta tijem. Tako da je fajn, ker je poskusna, zdaj sem pa že vlečen odrej, bom šel počas kar gor, ker imam številko 37, se sem že prepovedal po moje, ker sem že teč. Poj, ko odskačem, bom pa verjetno en birol posnel, pa ko zele po temu na vrst. Tako da, ja. We rise up from the dust and claim my throne. Prvi skok je bil dober, drugi je bil s prstov, tako da itak vem, da ne veste, kva to pomenam, ampak vem, da je v treh boljši. Drugat sem pa skočil 81, pa 80 metrov, tam okolno. Tako da ja, za leta tret mora biti najboljši od vseh, pa ne. To sta Brina pa Kaja. In da sta cool. V glavnem to bi bilo pa vse za ta video. Hvala, ker ste ga gledali. Mi pa se vidimo na snemu.